Zasedba močne utrdnjave, vojaške trdnjave, v katero so spremenili goro Sabotin nad Gorico, je avstro-ogrske enote prisilila po padcu Gorice in padcu Sabotina v italijanske roke po letu 1916, da se je fronta pomaknila na levi breg reke Soče in tam se je utrdila nova rezervna obrambna linija. V letu 1917 je ta obrambna linija, torej na levem bregu reke Soče, pomenila nadaljne italijanske napade, srdite napade, v poskusu zasesti Sveto Goro, greben Svete Gore in Škabrijela, ter dalje proti jugu, proti Krasu, in s tem na eni strani priti v Trst, kar je njihov primarni cilj bil že od začetka vojne, in po drugi strani pa prodor proti notranjosti monarhije. 11. soška bitka je pomenila vrhunec tega absurda dogajanja ob Soči. 29 mesecev je trajala Soška fronta in tako kot je bilo rečeno, takšne vojne si nismo predstavljali, je v 11. bitki to kulminiralo do največjih izgub, do tega boja materialov, kot so rekli, vojne izčrpavanja. No, v 11. bitki je to veliko kladivo smrti, topništvo, tak obseg doseglo, da ko beremo besede, vojaki iščejo, kako to opisati. Italijanski vojak na Kuku, tam blizu Svete Gore, govori, da ima občutek, kot da čez njihove glave drvi stotine vlakov, da ti velike granate povzročajo takšno tresenje, takšno opustošenje, kot bi se potresi dogajali, in da je prah in dim in vse to, kar je letelo v zrak, prekrilo Soško dolino med Sveto Goro in Sabotinom, tako da je kar tema nastala v dolini, ne. To so bile izkušnje, ki jih predtem, razen v 10. bitki, vojaki niso doživljali. Tukaj so avstro-ogrski branilci odigrali pomembno vlogo, zlasti na gori oziroma hribu Škabrijel, tej znameniti koti 643 nad Solkanom oziroma Gorico, kjer so v poletnih mesecih, poznih poletnih mesecih, zlasti konec avgusta, prve dni septembra 1917, odvijali hudi boji med avstro-ogrsko-italijansko vojsko. Škabrijel je dobil potem tudi ime Gora smrti, tam je bilo izločenih iz boja več kot 40 tisoč vojakov, približno 25 tisoč na italijanski strani, pa 15 tisoč na avstro-ogrski strani. Tam so se hude bitke odvijale, ko je že vrh padel v italijanske roke, so ga hrabri branilci z naskokom uspeli povrniti spet v avstro-ogrske roke. Ne čudi, da je gora dobila potem ime Gora smrti. Topništvo je zahtevalo največje žrtve, najbolj osovraženo orožje s krivcem, ki se ga je lahko našlo, so bili pa oddelki metalcev plamenov. Tam do 80 metrov so lahko brizgali ta ogenj na nasprotnike. In ti pripadniki teh enot so bili v posebno težkem položaju, ker so bili pokriti s posebnimi pokrivali in plašči, prepleteni z azbestnimi vlakni, ki naj bi jih zaščitili pred lastnim ognjem. Tako da v tej strašni avgustovski vročini uporabljati to orožje in biti eden od prvih ciljev nasprotnikov je pomenilo seveda najslabšo možno enoto, ki je lahko doletela kot razpored nekega vojaka. Slovenski vojaki so odigrali svojo vlogo v 11. bitki, svojo žalostno vlogo, lahko rečemo, ko so bataljoni 87. celjskega pešpolka krvaveli in, bi rekel, skoraj izginjali v teh bojih dan za dnem na Škabrijelu. Podobno tudi velike žrtve 2. gorskega strelskega polka na Krasu, ko so reševali razmere v zadnjem hipu. Tako da slovenski vojak govori, tile generali v rdečih hlačah nas trepljajo, nas hvalijo, ker smo jih rešili polomije, kot tudi sami priznavajo, in nagrajeni bomo s tem, da bomo spet v prvih vrstah v 12. bitki krvaveli za Avstro-Ogrsko. V 11. bitki je sam izid, ga lahko vidimo kot izčrpanost obojih. Avstro-Ogrska vojska se je držala samo še z nohti na svojih obrambnih položajih
Italijani pa so svojo vojsko spravili v agonijo, svoje vojake, izčrpali seveda tudi rezerve in to je pomenilo tudi zelo hud udarec za moralo v italijanski vojski. In Italijani, ko so svoje vojake tako 3 tedne pošiljali v pekel, so si ustvarili hkrati tudi pogubne razmere za 12. bitko. Ta avstro-ogrski in nemški odgovor v Zgornjem Posočju. Prav spopadi za Škabrijelj, ki je skorajda padel v roke in s tem bi presneto zamajal avstro-ogrsko obrambo na Soškem bojišču in tudi tvegal italijansko razlitje po Vipavski dolini in dalje proti vzhodu, prav ti spopadi in zadnje rezerve, ki so uspele omogočiti uspešno obrambo ob reki Soči, so avstro-ogrske načrtovalce v generalštabu pripeljali do tega, da so se za pomoč obrnili na nemške zaveznike in skupaj uspešno izvedli 12. soško protiofenzivo pri Kobaridu konec oktobra 1917. leta.